Katere so tiste ključne vrednote, po katerih boste živeli novo leto, ki je ravno kar začelo? Moje ime je Aleksander in to coaching vprašanje danes je navidezno enostavno. Je navidezno nepomembno. Vendar bi rad še posebej poudaril, da prav vrednote, po katerih praktično živite. Ne teoretične vrednote, ker ljudi večkrat vprašam, kaj so najbolj pomembne stvari, rečejo, joj, družina, pa samo, da je zdravje, pa tudi denar je važen, ne? In mi začne tako naštevati te vrednote, kot da je to neka fiktivna zadeva, kot da je nekaj, kar lahko ponavljajo za nekom drugim. Mene pa zanimajo tiste praktične vrednote, tiste vrednote, ki vam bojo res prinesle spremembo. Čemu morate posvečati več pozornosti? Kaj morate dvigniti na vašem seznamu prioritet? Kaj morate dvigniti na vašem seznamu pomembnosti? Kajti, ko boste enkrat to naredili, ko boste rekli, da je nekaj bolj pomembno, ko boste rekli, da je nekaj bolj važno, ko boste rekli, da je to tisto, čemu boste dali pozornost, boste avtomatično nekaj drugega spustili ven. Praktične vrednote v novem letu so tiste ključne vrednote, ki vam bojo na koncu leta prinesle želeno spremembo. Ne samo to, da boste lahko v tem letu uresničili več, dosegli karierne, finančne, osebne spremembe, rezultate. V tem letu boste lahko naredili spremembo, transformacijo, preboj na področju tega, kdo ste. Na področju identitete. In prav vrednote so tiste, ki vam lahko tukaj največ pomagajo in doprinesejo. Kajti, ko nekdo spremeni sebe, ko nekdo spremeni to, kdo je v resnici, se spremenijo tudi vedenjski vzorci, prepričanja, se spremeni tudi identiteta. In na koncu potovanje, ki se imenuje osebnostna rast, je namenjeno temu, da zrastemo mi osebno, da vi kot oseba zrastete, se spremenite. Zato še enkrat vas vprašam, kaj so glavni cilji, ki ste se jih zastavili za leto 2021 in vprašanje, ki sem ga danes dal, je, katere vrednote vam bodo pomagale, da boste ta cilj zagotovo oziroma skoraj zagotovo uresničili. Enostavno, saj ne vidi vprašanje, vendar zelo pomembno koček vprašanje. Hvaležen bom za vaše komentarje, za vaše povratne informacije, zato da boste seveda tudi to coaching vprašanje delili. Še enkrat srečno, srečno, zdravo, uspešno novo leto in naj bo to res najlepše leto vašega življenja do sedaj. Srečno!